Posl sem to, da je bogatec postal nekako živo občestvo. Včasih so rekli, bogatec je spalno naselje, ampak zdaj smo z vsemi društvi in vsemi akcijami, ki jih imamo, nekako zainteresirali vse občane, da so aktivni, predvsem so pa aktivni tudi mladi in imamo v občinskem svetu kar večji del mladih občinskih svetnikov. Seveda, mi smo hitro razvojajoča se občina in poleg tega, da imamo dve zelo razviti obrtno-industrijski coni, sem zelo ponosen na to, da nam je uspel skoraj že končati kanalizacijo z novo čistilno napravo, da tudi po teh manjših krajih to peljemo, tako da bi dosegli cilj, da skoraj 100% očistimo to vodo in s tem skrbimo tudi za zeleno čisto okolje in zdravo pitno vodo. Zelo vesel sem, da je v Logatcu veliko delovnih mest, tako da imamo skoraj manj kot 4% brezposelnost in seveda skozi to imamo tudi nek razvoj, nek potencial za naprej. Skratka, vesel sem, tako kot sem že rekel, da so zelo živahno delovanje društev, predvsem starejši za starejše, mlajši za starejše, zelo pridni so gasilci, zelo pridni so tudi člani civilne zaščite in tudi zdaj, ki imamo tele begunce iz Ukrajine, je Karitas, Rdeči križ, civilna zaščita zelo priden, aktiven, tako da smo zbirali potrebne stvari in je akcija zelo lepo uspela in tudi skozi to vidim, da je naša družba zelo odprta. Mi imamo 45 prijavljenih, 45 različnih narodnosti v Logatcu, kude gredo stvari naprej. Zelo vesel sem, da je tudi zaživel društvo Ognjič, ki se ukvarja z zdravilnimi zelišči. Vesel sem, da je uspela Univerza za tretje življenjsko obdobje in zavel sem tudi, da smo v Zapolju zgradili, pravzaprav dokončali, ki smo kupili že zgrajeno večnamensko športno dvorano, plavalni bazen, tako da so res ljudje lahko aktivni, da se rekreirajo, skratka, da polno živijo. Za potrebe samih delovnih mest sem že povedal, je tega dovolj, še nove tovarne prihajajo in mislim, da bo za naše ljudi to preskrbljeno, je pa malo težav, ker pa nimamo dovolj stanovanj, ampak tudi na tem področju se dela, načrtujemo, tako da bomo tudi to zadovoljili, da ne bodo ljudje v težavah. Tisti, ki so se v Logatec preselili, včasih učitajo, ja, gradili ste stanovanje, nimate pa dovolj vrtcev, šol. Res imamo dost polne vrtce in tudi šole, pa vendar nobeden ne ostane zunaj, niti da bi kdo ostal brez otroškega varstva za najmlajše. Imamo pa v načrtu zgraditi v Hotedršici en štirodelčni vrtec na novo, imamo že gradbeno dovoljenje za nadzidavo šole Tabor v Gornjem Logatcu, v Dolnjem Logatcu smo prezidali, tako da rešujemo. Imamo pa tudi v planu odkupiti eno veliko zemljišče, kjer pa naj bi en večdelčni vrtec zgradili, potem se bi pa tudi te vrtci ob šolah sprostili in bi bilo lahko za prvo triado tam tudi razredi, tako da potem se bi pa ta skrb, da nimamo kam otrok dati, nekako odvolilo od srca. Skratka, razmišljamo novodobno, da bi za sebi učil višji standard, vendar seveda včasih je bil dinar, potem tolar kriv, zdaj je pa evro, ampak skupnimi močmi se borimo in tudi nekako upam, da uspešno in kvalitetno živimo. Občane želimo nekako zainteresirati, da so aktivni ravno preko športnih, kulturnih društev, skozi prireditve, ki jih organiziramo ob različnih praznikih, zelo dejavne tudi klub logaških študentov, a ne, in skozi to so občani sodeluje. Predvsem pa sem vesel, ko mladi otroci, ko jih nekako uvajamo v šport, da jih tudi spremljajo starši na trenih in potem tudi, ko gledajo te mladi na tekmo in seveda takrat ta vzdušje raste in skozi to se tudi potem vidi in tudi doseženje tist cilj, da s športom ne sodeluje samo otrok, ampak da je cela družina, da je to nek način življenja in tle vidimo, da je tista kvaliteta življenja, ki ga nekako skušamo v Logatcu prikazati.
Mi imamo tudi šolo za mlade družine, tudi za tisto, ki načrtuje družina. Sicer nam je COVID malo ponagajal, tako da smo zdaj preko Zooma to opravili, ampak upam, da bo se te težave umaknili, da bo to uživo, se to čist drugače pogovarjamo, kakor preko elektronskih medijev. Mislim, da smo na pravi poti in da bomo to zaživeli. Malo težav smo imeli z mladimi, s takimi, ki jim nekako šola spodleti, ampak tudi tu smo našli rešitev, imamo gospoda Martinška zadolženo za to, pripravljamo tudi prostore, da bodo te mladi tam ustvarjalni, predvsem želimo, tam, kjer imamo čistilno napravo, na vrh prostore, ki jih zdaj dokončujemo in tam si želimo narediti muzej o čisti naravi, kako se zbira odpadke, kako se prideluje, kako se skrbi za čisto vodo in tudi te fanti in dekleta tam pripravljali in mislim, da skozi to nalogo jih zainteresiramo, da razmišljajo o svojem okolju, mi pa bomo tudi imeli kot nek muzej, kamer se bodo lahko prišli pogledati osnovnošolci, kako smo gradili to čistilno napravo, kaj je ponor jačka, kako skrbimo za vode in kako se moramo tudi obnašati do te naše lepe pokrajine. Lepa za čestitke, zelo vesel sem bil, pa tudi presenečen, da smo to veliko priznanje dobili, to se pravi, da nas ljudje in tudi Nacionalni inštitut opazi, da delamo dobro. Tako kot sem že omenil, a ne skrbimo starejše za starejše, mlade spodbujamo, da se začnejo ukvarjati športom, da je to igra, da ni samo tukaj medalje in pokali, ampak da je to igra. Mislim, da nam na nek način to uspeva in imamo zelo veliko teh malih otrok že iz vrtca, prvi razred, ki se vključujejo in se še iščejo, v kateri šport so bi bolj aktivno vklopili. Na začetku jih predvsem spodbujemo igre žoga, a potem se pa že odločijo sami, pa tudi starši in tudi s pomočjo teh trenerjev, komu kateri šport leži. Za starejše imamo tudi vsak dan telovadbo pred večnamensko športno dvorano kar zunaj, to je tisto gib. Potem imamo spodbujene, da plavajo v tem našem bazenu, ki ga imamo. Zelo aktivni so tudi starejši, oba društvo upokojencev, ne se bo društvo upokojencev Logatec in Rovte. Seveda spodbujamo tudi skozi razno izobraževanja, tudi moram pohvaliti, zelo dober zdravstveni dom imamo in tam so tudi razne preventivne delavnice o zdravi hrani, o načinu gibanja, merjene tlaka pod obremenitvijo. Skratka, ljudje so začutili skozi to naše oglašanje in tudi priporočila, da se je treba gibati, da je treba aktivno živeti, se zdravo prehranjevati. Tudi veliko povpraševanje po teh vrtovih, vendar sama občina nima obdelovalnih površin, zato priporočamo, da se pri kmetih, ki je pa te zemlje dovolj, pozanimajo in si vzamejo najem tudi zemljišča in to nekako uspeva veliko ljudi iz blokov ali tistih hiš, ki nimajo svojih vrtov, se na teh vrtovih vidim, da delajo. V petek smo imeli tudi po šolah in vrtcih vsaditev medovitih rastlin, zelo odmevna akcija, to, kar otroci žarijo, ko so sadili maline, sivko, ognjič, ali ameriški slamnik in razne grmovnice, tako da skušamo, tako kot sem rekel prej, za šport, tudi za obdelavo zemlje, ljubezen do zemlje vcepiti tudi pri naših najmlajših. In skozi to potem raste, tako kot pravimo, kar se Janezek nauči, Janez zna in če to prav usmerjamo, ne se bo skrb za čisto okolje, kako so odpadki posortirajo, da tako rečem, kako je skrb za vodo. Seveda veliko delamo tudi na medsebojnih odnosih, to bi želeli, da zgradimo, imamo že tudi načrte in projekte, nov narodni dom s knjižnico, smo že skoraj pri pričetku gradn, čakamo še razpis ministrstva za kulturo, da dobimo kakšno sredstva in to se mi zdi bi bil nek center, kjer bi se srečevala vse, kar pomeni kultura. To se pravi, kultura je tisto, kar ljudje s svojim delom ustvarimo. Od
pesmi, literature, do ustvarjanja v tovarnih podjetjih. Skratka, vse, kar se nam dogaja z neko dodano vrednostjo, bi skozi ta narodni dom lahko promovirali, se družili in nekako kvalitetno, bogato živeli. Kraj leta 2026 vidim, da bo nekako rešena malo ta stiska v vrtcih in osnovnih šolah, čeprav se tudi nekako ta rodnost malo padla, ampak kljub temu je še vedno veliko otroških vožičkov z starši, kjer imajo notar dvojčke in rekel, zelo veliko je teh mehnih otrok, tako da je kar veselje to pogledati. Seveda malo pri srcu stisne, a bo imel dost prostora, vendar na tem zelo veliko delamo in bomo tudi uspeli. Seveda želimo v Logatcu tudi, da bi bila narejena ta povezovalna cesta med obrtno-industrijsko cono Kli in obrtno-industrijsko cono v Zapolje, tako da bi Logatec razbremenili. Želimo nekaj več narediti tudi na teh povezovalnih kolesarskih poteh. Želimo tudi druge urediti kolesarske poti. Upam, da nam bo uspelo in delamo na tem, imamo tudi gradbeno dovoljenje, prizidek k zdravstvenemu domu, kjer bomo dobili poleg lekarna za svoje potrebe, še zdravstveni dom okrog 700 kvadratov za potrebe zdravja. Kupili smo tudi 1500 kvadratnih metrov v Zapolju, tudi za potrebe zdravja, kajti imamo zelo stisko, Logatec se širi, zdaj imamo tudi na področju psihiatrije nek center, kjer je zaposlenih 10 ljudi, ki nudijo pomoč ljudem v stiski, tale COVID je naredil veliko težav, tako da sem zelo vesel, da nam je to uspelo. Radi bi naredili v Dolnjem Logatcu nov gasilski dom. Naši gasilci imajo tudi koncesijo, ko pride nesreča na avtocesti, gredo pomagati. Rad bi na Sekirici uredil stadion, a ne, to je že dolgo, tudi smo že tik pred gradbenim dovoljenjem. Skratka, Logatec se širi, imamo v planu tudi narediti en zonalni plavalni bazen, imamo okrog 6000 kvadratnih metrov zemljišč, tam je že bil včasih na rekah bazen, nekaj smo dobili tudi od sklada kmetijskih zemljišč, ta zemljišča, načrtujemo za mlade družine nekaj stanovanj, imamo pa tudi zemljišče, ko smo ga dobili od sklada kmetijskih zemljišč, da bi tam pa morda po tem vzoru, ki je zdaj moderno, gradili manjše hiše za mlade družine, in bi skozi to, kljub temu, da imamo kar veliko rodnost, veliko nataliteta, tudi to pospešili. Nekako po nekih analizah, zdaj, ko pripravljamo podrobnejši prostorski načrt, naj bi Logatec sam leta 2060 imel okrog 22 tisoč prebivalcev. Mi izkoriščamo to povezavo med glavnim mestom Ljubljano, Luko Koper in Trstom, ta prometna ceste, povezava nam nekako narekuje tudi tempo življenja, tu skoristimo, kaj gre nam v prid. Skušamo tudi veliko narediti na področju turizma, zaživeli smo turistično društvo, malo smo šibki v gostinstvu, ampak tudi skozi to bomo tudi to uspeli. Ne želimo, da bi prihajali tromi ljudi v Logatec, ampak tisti, ki pride, pa lahko skozi to naše turistično društvo svetujemo, kaj se lahko ogledajo. Imamo zelo bogato kulturno dediščo na področju Hrušice, to je ta predalpski zid, kjer so hodili čez vsi narodi, ki so se preseljevali. Imamo tudi tale predalpski zid za časa Rimljanov, potem tudi za časa Repalske meje, tako da je kar kaj videti. Zdaj obnavljamo tudi tunel iz Prve svetovne vojne. Mi smo tudi v tej rdeči niti Soške fronte, ker si želimo vsi upisati v UNESCO. Skratka, to so tiste točke, ki bomo lahko tudi pripeljali ljudi v druge, si kaj vidijo. Skratka, pa želimo sodelovati, skupno živeti, skrbeti za okolje, predvsem pa na mladih graditi svet.